Pozdravljam vse vas, ki ste se udeležili tega obhajanja, kakor tudi tiste, ki so se nam pridružili preko televizije, radija in drugih sredstev obveščanja. Tako je papež Frančišek začel kratek nagovor pred molitvijo angelovega češčenja in slovesnim blagoslovom. Danes obhajamo 31. svetovni dan mladih, ki bo dosegel svoj višek konec julija z velikim svetovnim srečanjem v Krakovu. Tema je blagor usmiljenim, kajti usmiljenje bodo dosegli. Še posebej zato pozdravljam vse mlade, ki so tu navzoči in vse mlade z vsega sveta. Upam, da boste lahko v velikem številu prišli v Krakov, domovino svetega Janeza Pavla II., ki je začetnik svetovnih dni mladih. Njegovi priprošnji izročimo pripravo zadnjih mesecev tega romanja, ki bo v kontekstu svetega leta usmiljenja na nivoju vesoljne cerkve jubilej mladih. Tukaj z nami so številni mladi prostovoljci iz Krakova. Ko se bodo vrnili na Poljsko, bodo voditeljem naroda prinesli oljčne vejice, nabrane v Jeruzalemu, v Asizijo in na Monte Cassino, ter blagoslovljene danes tu na tem trgu, s povabilom gojiti namene glede miru, sprave in bratstva.